spet smo tu. Mal predaha, da se lahko mal posončite, pomrtinčkate, ne je bilo. Jaz se vam hul zahvaljujem za tole potrpežljivost. Oni strici so zdaj šli, tak da, okej. Okay. Zakaj smo tukaj? Mar zdo se to vpraša, bom kar povejo, ne. Ker tile ljudje tle noter, tale folk, ne, je tist, ki najbolj zagovarja akto, ne. Ta folk je tist, ki nam hoče pač te naše pravice, ki jih imamo, kršiti, ki nam podriva svojo voljo pričo naših nekako protestov in tako naprej, ki smo dokazali, dva protesta velika sta bila, oni še vedno vztrajajo, mislim, what the fuck, kva pa delajo, pizda, kva jim ni jasno, ne. In danes smo tukaj, da jim še enkrat povemo, da njim nekaj ni jasno, ne. Ker če folk se upira eni stvari, tudi če so to nekaj Evropska unija, pa pa ne vem kaj še vse, ne. Ej, fuck off, ne. Tako sem rekel pred ameriško ambasado, tako bom rekel danes tukaj, fuck you. Ne morajo odločati o naših človekovih pravicih, tega se treba zavedati. Ljudje, mislim, da že zdaj vsi dobro smo seznanjeni z aktom, vsak je verjetno že določene stvari prebral. Jaz, ok, sem najbolj zaradi interneta tle, ne, valjda, itak, vse vete, kdo sem, ampak tukaj ni samo internet, tukaj ni samo downloadanje ikerc, kar je treba povdarjati, ne. Downloadanje muzike, filmov, ne vem česa vsega. Tukaj so stvari, zdravila, oblačila, rezervni deli za avtomobile in tako naprej. Tukaj je vpliv na delovna mesta, ki sedaj proizvajajo te zdravila in bla, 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 bla. Iluminati. Ja, stvar je taka, da zaradi sprejetja akta, kolikor bi bila pač ta zadeva sprejeta, lahko zgubi, ne samo v Sloveniji, ne samo v Evropi. Vzemimo si za primer Afriko. Jebemo Boga, ne? Kdo pa je to? Vse ti ljudje nas pa ne brigajo. E, fuck, veš kako nas brigajo? Ti ljudje delajo za nas. Ful so ti ljudje predstavljeni, kot da se jih muči, da delajo pod nekim kozovcem. Ma ne, pa ta folk dejansko dela z veseljem tam. Okej, ne trdim, da vsi. Ampak ogromno teh ljudi je, ki delajo z veseljem in če bo akta, bojo ti službe zgubili. Posledično zaradi tega bojo ti ljudje v še večji revščini, ko so že zdaj. Wow, Že zdaj si komi kruh prvoši, kva bojo pa pol jedli. Storže. Stvari treba pojasniti. Tako sem povdaril že stokrat. Da tem kurcem tukaj je tako ali tako vse en za navadnega človeka. Ni me važen za neke korporacije, za razne biznise. Tle lobiji vplivajo. A komu? Vplivajo za par tistih. Ja, bom se izrazil iluminatov, če lahko temu tako rečem. In pa nekaj posebnežev, ki bi radi služili na malih ljudeh. Ampak nekako se bojo mogli počas zavedati, da se je mali folk uprl. In mali folk že mesec dni govori, ne samo v Sloveniji, po celem svetu. Stop akta. Pa dejmo jim še enkrat zjebati. Stop akta! Stop akta! Kjer bo še kaj povedal? Ker ne smem preč govoriti.